Papež Frančišek se je ustavil ob spomeniku posvečenemu 6 milijonom Judov, ki so življenje izgubili med holokaustom. Na vhodu v muzej Yad Vashem so papeža pozdravili glavni rabin, predsednik Šimon Peres in premier Benjamin Netanjahu. Obisk je potekal v dvorani spomina, ki je tudi osrednji spomenik v muzeju. Na tleh dvorane je označenih 22 nacističnih koncentracijskih taborišč. V dvorani spomina gori tudi plamen. O pomenu slednjega je papežu Frančišku in vsem zbranim spregovorila ena od žena. Spominjamo se vztrajnega in plemenitega boja našega naroda, ki je želel zaščititi očetovo dediščino in človeški obraz njegovih otrok. Spominjamo se pravičnega med narodi, ki je tvegal življenja za rešitev Judov. Dva otroka sta na kamen, ki je posvečen žrtvam holokausta, položila venec iz belega in rumenega cvetja. Papež se jima je pridružil in molil pred spomenikom. Ko je končal, je v spomin na 6 milijonov žrtev holokausta molil tudi rabin. Molitvi je sledil eden najbolj čustvenih trenutkov. Papež se je srečal 6 ljudmi, ki so preživeli holokaust. Nekateri so propadali v koncentracijskih taboriščih, ostali so se ves čas vojne skrivali. Vsi so v genocidu izgubili družinske člane. Papež je v znamenje spoštovanja vsakem od preživelih poljubil roko. Papež je zbranim namenil tudi kratek nagovor oziroma molitev, izhajal iz vprašanja, ki ga je Bog namenil prvemu človeku: Adam, kje si? Dove sei, uomo? To Božje vprašanje se sliši odmevati na kraju, ki spominja na holokaust. V tem vprašanju je vsa bolečina očeta, ki je izgubil sina. Krik, kje si, pred neizmerno tragedijo holokausta, odmeva kot glas, ki se izgublja v brezdno brez dna. Adamo, dove sei? In questa domanda c'è tutto il dolore del padre che ha perso il figlio. Papež se je na to tudi vprašal, kako lahko ljudje verjamejo, da bi lahko igrali Boga in se odločili o prihodnosti drugih. Ti ha contagiato la presunzione di impadronirti del bene e del male. Kdo te je pokvaril, kdo te je iznakazil, kdo te je prepričal, da si Bog? Ne samo, da si mučil in ubijal svoje brate in sestre, žrtvoval si jih zase, ker si sam Bog. Ma li hai offerti in sacrificio a te stesso, perché tu sei eretto a Dio. V nagovoru, ki je zvenel bolj kot molitev, je papež Boga prosil, da se kaj podobnega ne bi nikoli več zgodilo. Mai più, Signore. Daj nam milost, da bi se sramovali tistega, kar smo bili kot ljudje zmožni narediti, da bi se sramovali tega najvidnejšega malikovanja, ko smo prezirali in uničili naše meso, tisto, ki si ga zagnetel iz blata, tisto, ki si ga ti oživil s tvojim dihom življenja. Nikoli več, Gospod, nikoli več. Papež se je nato vpisal v knjigo spominov v muzeju in prejel sliko iz zbirke muzeja, ki prikazuje judovskega človeka v molitvi. V knjigo je med drugim zapisal: sramoto tistega, kar je človek, ustvarjen po podobi in podobnosti Boga, bil zmožen narediti, sramoto človeka, ki se je naredil za gospodarja zla, sramoto tistega, kar je človek, ki se je imel za Boga in je sam zase žrtvoval svoje brate. Nikoli več, nikoli več, Frančišek. Papežev obisk v muzeju Yad Vashem se je sklenil z ganljivo pesmijo, katere avtor je bil otrok, ki je umrl v taborišču Auschwitz.